Oh ja. Zakaj sem to pustil video? Zato, ker smo na internetu in kreator lahko pusti video, kar on želi. Hahaha. Uživite v videu. Oh, holy shit, kjer jo gledi? Seveda sem mogel dobiti strajka na YouTube. Well, očitno tale shit ni za brez veze delan. Pozdravljeni vsi skupaj, zadnji dan sem zelo tuhtal, če mi govoril v novem videu. Težko je dobiti dobre ideje za videe in ko jih dobim, jih ponavadi dobim sred noči in takrat hočem spati in pol si ne zapišem. In pol pozabim. Sad life. Včeraj sem ponoči randomly razmišljal o našem prelepem jeziku. Oh, slovenščina, slovenščina. Slovenščina ima vse. Ima produktivnost, konkretnost, ima romantiko. Mi dva, ko to ne pa, moro za lj... Daj tih bo debil, ker si boš copyright zabav. Ima spevnost. Po tem posilstvu še jaz noben ne bo več vedel, kva je spevnost. Okej, nima vsega. Definitivno nima dobrih kletvic. Ampak dobro, zato pa lahko krademo kletvice od naših južnih bratov. Jeboj majku svoj. Vsej Slovenci smo predvsem dobri v kreganju s sosedi, kreganju s partnerjem, kreganju v fuzbolu, kreganju v politiki. Nakratko, dobri smo plkane v kreganju nasploh. Tako da ni čuden, da ne dojamemo, kako edinstven jezik imamo. Mislim, dajmo vzeti za primer angleščino. Angleščina je super jezik, je simple, sam res ni nič posebenega. Enako velja za srbo-hrvaščino, taka podobnost med slovenščino in hrvaščino pa je slovenščina toliko bolj zakomplicirana. Seveda ima tudi slovenščina svoje slabosti, kot so sama zakompliciranost, delanje problemov ljudem, ki se hočejo ta jezik naučiti. Na novo. A ja. Pa zna biti zelo cringy. Jaz kot glasbenik in wannabe tekstopisec, to zelo dobro vem. Linija med dobrim, produktivnim besedilom ter izjemno cringy in slabim besedilom v slovenščini je zelo, zelo tanka. Plus hitro lahko postane prezakomplicirana, ampak se zato nastajajo masterpisi, kot so Siddharta Ledena, Samo edini, Bigfoot Mama, Črni tulipan, Lady Severa, Lojze Slak, Čelebelar. Bedak še izražati se ne znaš, pa delaš video o slovenskem jeziku. In seveda, največji masterpis v zgodovini Slovenije. Čale srale. Res ne vem, kva mi manjka. Cringe. Ta zadnja, poetični masterpis. Seveda je velik besedil tudi zelo cringy, cheesy. Rad bi me tu. Ampak jebi ga. Tudi ta niso toliko slaba, ker se navadaš na njih. S časom. Nakratko, kar je najpomembnejša stvar, ki se jo morate naučiti iz tega videa, drage dame in gospodje, cenite svoj jezik. Cenite slovenščino, ker je prekrasna. Cenite dvojino. Cenite vsa narečja, ki jih imamo. Produktivnost. Cenite franceta preširna, pa ne zato, ker so vam to učitelji rekli. Ko jebe učitelje? Cenite ga zato, ker je model dejansko eden največjih genijev, kar jih je kdarkoli živel. Mislim, model je cel nalit pršil z gostilne. Pisal mu sedila v jeziku, v katerem se dejansko ni vedel, kaj je A in kaj je Ž. Takrat slovenščina ni bila niti dejansko zapisana. Kaj pa kako se kaj piše? In tip je iz kmečkega jezika delal sonete. Ja, kaj nam delajo ženske? No ja, da ne zaidem, zapomnite si, da če ne morete spoštovati lastne kulture, lastnega jezika, ne morete spoštovati tudi sebe. Jaz ne moram govoriti. Hvala, da ste si vzeli čas pogledati tale video. Stanite zdravi v teh težkih dneh. In pa, čau. By the way, tale video je bil malo krajši, ker imam druge stvari za početi. Pa tudi vi imate.